zmesti jih moramo na začetku. Ne. Se pravi, gremo na polno, to prve tri prbiješ, kaj s to mater, a veš, tist, kaj da si v gozdu pa da drva sekaš, na polno, res. Borimo se, ena drugi pomagamo, ne, a veš. Opa! Evo, vodimo 2:0, to je to. Toni nač, ajde, time out, time out. Dej zdajle par vdihov nared, jaz grem pa nekaj za moč iskat, prav? Evo, za nagrado vam razdelim tele malce čokoladice, da ste dobile malo moči. Evo, ti bi pa tole, lej, ti pa tole, da se malo... Mal popiješ banana, daj. Evo, to je zdravo, pa čist malo kalorij. Samo, kako mi je šlo? A sem bil v redu trener, bi me vzel za pomočnika? Ja, odlično. Ne. Pokazal si določeno avtoriteto, kar je treba imeti predvsem pri ženskih ekipah. Si dobro zastavil, če bi ustrajal na tej poti, mislim, da bi bilo super. Povej še, misliš, da bom skušal 15 kg? Se živit napredek oziroma se živit, da si par kil zgubil, tako da si na dobri poti. Je Nupo prava stvar. Nupo je prava stvar, bom tudi sam probil. Ej, super mi gre tole hujšanje, no, lej to. Vseh malo namel več teh hlač, kam dat, lej to, lej ko kluftat, lej to. To je moj prijatelj, lej kaj dela ta Nupo. Pa to je simpel hujšan. Pa kaj 15 kil, 20 kil bom dal dobro. Radio 1. www.radio1.si